Živijo, Alen, ravno kar si se vrnil z odra polfinalne oddaje Slovenija ima talent, spet si nas osrečil, raznežil z eno super Tošetovo skladbo, jedina. Zakaj Toše? Spet Toše. Boš kar ostal pri Tošetu do finala ali kako? Ja, glih, če bom prišel do finala, glih ne, no, ampak sem si želel še tokrat na takem velikem odru, da se v bistvu tudi poklonem Tošu Projskemu. Mhm. Kdo je bil bolj čustven, ti ali tvoja žena? Nisem kje dosti nje videl, ne. Nisem imel tudi cajta, edino, kar si mi rožico dal. Drugač pa, ne vem, jaz sem se čist sem se prepustil pesmi, čisto dot sem padel v pesem in... Vsako nedelo mi te spredeč. In to še to v bistvu, no, tudi. Ženo, večkrat spraviš v jok? Ja, večkrat glih ne, no. Ne vem, ne doskrat, no. Edino tako, če je kak res... Odkar je ta šov v bistvu, Slovenija ima talent. To rožico si razmišljal, da bi jo podaril Branku Čakarbišu. Res je. Ja, zakaj in zakaj potem nisi? Ja, zakaj nisem. Mislil sem en tak malo heca narediti, no. Pol sem si pa premislil zaradi medijev, no. Ste tudi strasten ribič, pa mi ne gre glih, glih najbolj skupaj. Strastno ribarjenje, ampak ne jeste pa rib. Res je. Kako to? Bolj to mi je kot šport in kar ujamem to nazaj, spustim ribo v vodo, na svobodo nazaj zaplava. Sem ti spilim, ki enostavno, da jo ujameš, da jo poslikaš, čistko, užitek itak in pol ribo nazaj. Še bolj zanimivo je, da vse to počnete kot dober kuhar ba je. Ja, tudi ja, no, ja. Običajno kuhari potem bi mislo, ribo imam, zdaj imam pa nekaj z ribe na redu, ne? Ne. Ne vem, no. Ni mi tis feeling, ki ribo ujet dum, pa gor naprotam popaca. Ne, enostavno, to mi je šport, ribo ujamem, da poslikam, pa spustim nazaj, da svobodno ne. Prebral sem, da imate posnete že 3 plošče, pa 10 let, da ste v glasbi. Ja, ja res kako, je. Da še nismo slišali za vas pred sem tam angažmaju? Tako je to, ne. Za kake plošče pravzaprav gre? Te plošče gre zato, ker sem pač kot otrok, sem imeli stari starši, so pač imeli bolj skromni so, no, ni bilo denarja, se pravi, starata je bil v penziji in denarja ni bilo in sem se odločil pač, da eno ploščo posnamem in da pri tem pomagam tudi starmatu, ker sem živo pri njem. Uh-huh. In mi je ratalo in druga plošča glih tako in so prvi ali pri drugi, se ne vem, se sem že čisto zmeden. Sem več kot 500 plošč CD-je v bistvu prodal, takole na črnem trgu sem lahko pohvalil. Ruzak produkcija. Ja, Ruzak produkcija. Ampak od srca, ne? Od srca, res pa je, ja. Pred finalom so se mediji kar precej ukvarjali z vami, pa me zanima, koliko je to motil priprave? Kar je bilo kar tako dosti negativno. Negativno je bilo velik, ja. Eno medijsko hišo se pravi tudi tožem. Ker so šli predelič, ker me je priprezadelo, malo se kje so pisali, ki dost pol, pa enostavno sem se sklopil. Nisem več mislil na to, nisem bral več revij, nisem tudi na internetu ki dost, razen na svoje podporni strani, ki so mi moji fani zelo pomagali pri temu, naj se ne oziram, malo se kdo mi je klical in povedal, naj se ne oziram na to. Enostavno sem sklopil in sem čisto lepo tule spelil in zvadil, in je dan se usekalo, tako je. Kaj pa dejstvo, da vas, nekako so vas izpostavili kot glavnega favorita tretje polfinalne skupine, je to mogoče motil, kaj priprave, je bil to pritisk, je bil to pozitivna trema? Ne, nisem čisto nič, na to se spoh nisem oziral. Fanika ali Boštjan Bračič, kater vam je bliže? Bliže? Kaj jaz vem, o tem rajiš ne bi govoril, zaradi tega ne bi rad... Oba sta bila, zame sta bila, oba dva sta lepo zapela. Ne moram reči, ta je bil boljši, on je bil slabši, v bistvu oba sta zelo lepo zapela. In še za konec, bi ob 7 otrokih zmogel še resno glasbeno kariero? Zmogel, za šalo. Ok, najlepša hvala za ta pogovor. Ker me podpirajo. Najlepša hvala za pogovor in pa srečno naprej. Ok, malenkost.